Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, Anže Logar še ni ustanovil nove stranke, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Zdrava družba proti svobodi 2:3. Gibanje Zdrava družba je na pravkar minulih volitvah dobilo 2 župana, v Semiču in Škofljici. Vse mogočno gibanje Svoboda, vse bolj sončnega kralja tranzicijske levice Roberta Goloba, pa pičle 3. Lahko bi rekli, da je razmerje med zdravjem, posebej duševnim in svobodo, pri nas temu primerno. Sedaj pa se loti bo 49. oddaja legendarne 6. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali, ko ožge meduza, predstavljamo novo politično vplivnico. Desni pol Twitterja jo naravnost obožuje. Retvita je tudi the one and only Janez Janša, je desnica končno našla svojo Niko Kovač. To nam bo povedala legendarna meduza sama, v oddaji zato pozdravljam Tanjo Brkić. Tanja, dobrodošla v Faktorju. Tanja, najprej eno lažje vprašanje, ker si prvič pri nas v oddaji. Zakaj je meduza? V bistvu gre za eno zelo tako zanimivo, eno smešno anekdoto iz mojega otroštva, ko sem bila v bistvu prvič na morju, stara sem 10 let. Ja. In v bistvu me je opekla meduza 2 do 2 dnevih, ker prvič ni bilo dovolj in potem sem mogla še enkrat v morje in me še drugič. Ampak kar mi ni preprečilo, da grem pol spet na morje ponovno, ne? Tako da v bistvu sem imela eno brazgotino, ki mi je ostala še zdaj. In veste, kot otrok je pol tako, a veš, kot otrok je, greš na bazen in skrivaš tisto brazgotino in ti je neroden in spomnim se, da sem jo hotela na vsak način zakriti in nekdo je videl in začel spraševati in potem je prišlo do resnice, da pač me je opekla meduza in vsakič, ko me ta oseba videla, je rekla, alejo, meduza, meduza. In tako so pol nekak je ostal. Pa še z grško mitologijo je povezan, ker jo res obožujem, tako da po mojem je to idealen pri pač vzdevk za meno bil. Ok, razumem. Ti si v bistvu novinarka, pišeš za spletno edicijo Nove 24 TV. Včasih mislim, da si pisala tudi za Demokracijo. Ampak ljudje te poznajo, se mi zdi, kot novinarko, ampak po drugi strani te zelo tudi poznajo kot pač neko osebo, da je reč, kot vplivnico, ki objavlja na družbenih omrežjih. Zdaj ti predvsem na Instagramu pa TikToku, čeprav vem. Zakaj ste si ti dve družbeni omrežji tako pri srcu? V bistvu bolj na Instagram. Okay. TikTok je pol kasneje prišel, tudi jaz sem v bistvu bila že v preteklosti na TikToku, pa sem pol obupala nad njim, ker se mi je zdelo, da preveč časa zapravljam v socialnih omrežjih, iskreno. Tako da sem v bistvu pol ostala samo na Instagramu, se mi zdi še vse en Instagram nekako najbolj dostopen oziroma še vedno toliko popularen, da doseže dovolj veliko število ljudi. In imam tam nek krog ljudi, ki me spremlja konstantno in sem pač zato tudi ostala zvesta nekako Instagramu. No. Tudi tam imam najlažjo komunikacijo, najhitrej se slišam z ljudmi in to je to. Ja, ampak v zadnjem času, ne, pa je najbolj zažgal en tvoj video, ki pa si ga objavila na omrežju TikTok, pa predlagam, da si ga zdaj pogledam. Toliko glupi, da nimate pojma, za kva ste obkrožili za, očitno, več kot očitno, ker drugače ne bi obkrožil za, to je prva stvar. Kot drugo pa, v vaših glavah se vse vrti okrog glasovanja proti Janši ali za Janšo. In to je dejstvo. Vi pojma nimate, kaj obkrožujete, očitno. In meni je zelo žal, ampak vi ste ene fucking ovce, vsi po vrsti. Dajte si malo prebrati pa uporabljati malo možgane. Ja, evo, Tanja, zdaj smo videli ta tvoj video. Zdaj moram reči, da mi je malo nerodno. Ne vem, če si vedela, ampak jaz sem recimo eden izmed teh fucking ovc, ki sem obkrožil 3x za. Ne? In zdaj, evo, imaš idealno priložnost, da mi zdaj razložiš le v oddaji, ker nekaj časa še imava. Ne? Kaj je zdaj narobe z mano? Zdaj greva po vrsti. Ne? Rekla si, vi pojma nimate. Ajde, zdaj da slišimo, o čem nimamo pojma. V bistvu gre se za to, da so bili 3 referendumi. Ne? Okay. In zdaj načeloma je tako, da so bili zelo različni,
pa vsi so bili potrjeni. Se pravi, vsi so bili potrjeni, čeprav mogoče eni niti niso bili tako logični, zakaj bi se potrdili, ker recimo, ne vem, primer, recimo več ministrstv, večji stroški, zakaj bi toliko veliko število ljudi obkrožili nekaj, kar je popolnoma, za moje pojme, nerazumno, zakaj bi šli sami sebi v skledo pljuvati, recimo. Ne? In jaz razumem, da verjetno nek odstotek ljudi točno ve, zakaj je obkrožili za in ima tudi znanje oziroma ima neko ozadje, se pravi ve, zakaj je obkrožovali, ampak večina ljudi oziroma od teh 60%, 62%, koliko jih je bilo, jih je pa večina, ki jih mogoče niti ne ve, zakaj je obkrožil za, ampak je enostavno videla, slišala vse povsod, da piše za, ker dajmo si priznati, največ so pač to reklamirani mediji, pač RTV, Pop TV, to ima vsak doma v gospodinstvu. In če nekaj časa to, kaj slišaš, se pravi, toliko časa ti nekdo ponavlja, da obkrožiš za, zakaj, da enostavno sploh ne podvomaš, da bi ti ta nekdo, ki objavlja te panoje vse povsod, želel nekaj slabega. Se pravi, ok, gremo na referendum in obkrožili bomo za. Ker mene je po tem posnetku še veliko ljudi klicali in rekli, ej, jaz sem pa tudi obkrožil za. Zakaj? Jaz to, kaj sem videl. Videl sem panoje. Ok. Pač in to je bilo to. Enostavno se mi to zdi, glih zaradi tega pol sem dobila občutek, da ljudje niso glih obkroževali tako. Ampak jaz recimo sem tudi videl pač jumbo plakate proti, pa nisem obkrožil proti. A misliš, da je to zato, ker pač je ta propaganda, kot ti rečeš, na dominantnih medijih, da je pač bolj prepričljiva kot pa recimo oglasna sporočila, ki pa so jih vendarle tudi predlagatelji referenduma imeli? Ja, se mi zdi, da je bolj prepričljiva. Bolj prepričljiva zaradi tega, ker se v bistvu levi mediji, osrednji mediji so se nekako zelo oprli na to antijanšistično ideologijo. Ne? In recimo, bolj so igrali na to čustveno manipulacijo, se pravi, bolj so jih manipulirali s čustvi, s temi slabimi stvarmi, ki so se dogajale v prejšnjih dveh letih, oziroma temi slabimi občutki, slabimi situacijami, ki so jih ljudje doživljali v teh zadnjih dveh letih. Ne? In se dostkrat v bistvu vprašam, kaj bi bilo, če recimo Janeza Janše ne bi bilo na tej poziciji v teh dveh letih, če bi bil njegovih čevljih nego drug, na kaj bi se potem opirali zdaj v tem primeru? A se kdo sploh sprašal o tem, koga bi pol krivili in na čem bi temeljila njihova propaganda? Pač, tako da v bistvu se mi zdi, da jim je Janez Janša naredil kar veliko uslugo, ker se mi zdi, da je v bistvu cela njihova kampanja, vse kampanje zdaj oziroma v tem, mislim, v teh zadnjih, v zadnjem letu narejena na temu anti-janšizmu. Jaz se to ni sam letos, se to je bilo že tudi prej, se mi zdi, ne? Ampak tole me zanima, tvoje mnenje, a ti misliš, da je prav naredila SDS, da je šla v sklic teh treh referendumov? Ne? Ker na začetku se mi zdi, je bila kar precejšna euforija. Ne? Podpisi so se zelo hitro zbrali, tudi zelo veliko podpisov se je zbrali in tako naprej. Tudi določena referendumska vprašanja so bila taka, da recimo se je dalo mogoče računati, da bi pač lahko bila uspešna, čeprav je res, da je kvorum kar zahtevno doseč. Ne? Ti misliš, da je bilo prav, da je pač SDS šla v ta razpis teh treh referendumov tako hitro? Ne? Z enim je praktično preprečila, da bi se vlada oblikovala na način, kakor je pač vladajoča večina, ki je zmagala na volitvah, si to želela. Ja, jaz mislim, da so imeli dobre razloge, no, sploh glede RTV-ja ali pa se mi zdi še vsejen, da ta podrejanje RTV-ja, kako še so si ga zamislili aktualni vladajoči, še vsejen ni prav, ne, da se ga pač lotevajo, tako kot se ga lotevajo. Zdi se mi prav, da ljudje imajo neko drugo plat zgodbe, ki jo lahko slišijo, imajo kje zavideti, poslušajo in zato, da se oblikujejo različne zgodbe, da se oblikujejo različna mnenja, mora biti ljudje, ki lahko to omogoče. Se pravi, mora biti različni ljudje z različnimi mnenji, ki lahko omogoči različno osebino. Ne? In se mi zdi prav, da so vložili spoglede RTV-ja. Tako da. Ok. Pol te je kaj presenetilo, recimo, da kreno je, da pač predlagatelj ne doseže kvoruma, ne? Ker smo rekli, to je že kar visoka ovira, ampak po drugi strani pač v bistvu na vseh treh glasovanjih so pač glasovi za so bili preprečljivo v večini. Ne? A te je to kaj presenetilo? Ja, me je presenetilo zaradi tega, ker sem res upala, da bojo ljudje dejansko šli z glavo tja in se prepričali, kaj delajo oziroma kaj obkrožujejo. Ne? In sem pričakovala, da bo malo drugačen rezultat, ampak tako da me je presenetilo, v bistvu zelo presenetilo. Ja, tu se s tabo strinjam, mene tudi recimo je, jaz nisem pričakoval, da bo pač več glasov za, ne?
pri vseh treh referendumih, pa še v takem razmerju. Ampak, če greva zdaj bolj nazaj, ne? Ti si omenila že, to se mi zdi pomembno, se pravi, če sem te prav razumel, ti dve leti, pač, ko je Janez Janša prevzel vlado, ne? Potem, ko je Marjan Šarec odstopil, in praktično skoraj ves čas je trajala tudi to korona obdobje. Ne? Uh-huh. Koliko ti misliš, da je v teh dveh letih recimo se ta proti Janša sentiment ukrepil, ošibil, je ostal enak? Kakšen imaš ti občutek recimo? Jaz mislim, da se je okrepil. Uh-huh. Žal je pač ta korona oziroma ta situacija cela s korono je prinesla neke določene situacije, v katerih je bil on primoran reagirati tako, kot je odreagiral. Mislim, da kdorkoli bi bil v tisti poziciji, bi bil primoran sprejeti neke določene ukrepe, s katerimi se ljudje v vsakem primeru ne bi strinjali. Uh-huh. Tako da je čisto vsejen, ali bi je to bil on ali bi bil nekdo drug, v vsakem primeru bi ne bi bilo 100% navdušeni vsi ljudje, ne, nad tem. Tako da jaz mislim, da je bil on samo ob, slab čas je bil. No. Ta slab čas, ta korona čas mu ni glih po mojem uh-huh. naredil neko uslugo. Ne. Ampak, če se spomnimo zdaj nazaj, ne, že ko se je samo napovedovalo, da bi utegnil Janez Janša prevzeti vlado, so že bile demonstracije in tako naprej. Ne. Misliš, da je res sam ta korona kriva ali je v bistvu to, da takoj, ko je možnost, da Janez Janša pride na oblast, se pač en del določen del družbe se takoj mobilizira in se angažira proti temu? Ja, se, zaradi tega, ker očitno, mislim, jaz to tako vidim. Jaz vidim, se mi zdi, da vse en Janez Janša, kolikorkoli obrnemo, se mi zdi, da ima nek red in disciplino, recimo vrednote, ki jih jaz nekako ful cenim in verjamem, da če ne bi bilo tega tako, kot je, oziroma če on ne bi ravno tako, kot ravna, bi začel vladati kaos, no? Ker zdaj tole, kar vidim, zdaj, kar se dogaja, je to neko sprejemanje vse povsod, pa neka strokovnost vse povsod, pa v bistvu se mi zdi, da samo kaos nastaja vse večji. Po mojem glih zaradi tega se ljudje toliko bojijo, ker se nekako ne znajo sprejemati te odgovornosti, ki sledi potem, ko se vzpostavlja nek red ali pa kakorkoli. Nekako jim je bolj pri srcu ta kaos. Lažje, bolj sproščeno se počutijo. Ne? In recimo jaz pa pač nisem, to mi ni. Imam vse en rada, raje še imam nek red v vsem temu neredu. In tudi, če so pač kakšni ukrepi, ki recimo mi niso všeč ali pa moraš vedno pogledati obe strani, se mi zdi. Ok, bomo pa dali zdaj, če se strinjaš gledalkam in gledalcem priložnost, da pogledajo obe strani. Tako da ne nam uit, se vrnemo po glasih, ko nadaljujeva s komentiranjem, ali je desni politični pol našel svoj antipod Niki Kovač. Ostanite. Ne, radi so na strani zmagovalcev in zdaj zaenkrat v zadnjem času je to precej enosmeren promet. Ampak recimo, da bi Robert Golob pa pač vladojoča koalicija prišli k pameti, ne, da ne bi vseh drugače mislečih začeli naslavljati kot zlo, ne, in razlagati ljudem, da morajo premagati zlo, da bi recimo ponudili roko sodelovanja. Ne. A bi ti pač bila za to, da se ta roka sodelovanja spreme, ali bi raje bila za to, da se pač ustane na različnih bregovih? A se ti zdi, da se da premustiti te razlike v vrednotah in v tem dojemanju Slovenije, o katerih si prej govorila, ali je to nemogoče? Jaz verjamem, da obstaja vedno neko ravnotežje. Ne? Zdaj, če so levičari bolj na tisto emocionalno, če se bolj zanašajo na emocionalno plat, pa na bolj to liberalno, na liberalne poglede, drugi pa na bolj konzervativno plat, pa pač ne toliko liberalni pogled, še vedno obstaja neka sredina. Kakor sem rekla prej, ta nek politični dialog vedno mora biti, ne? Ker tako se razmišlja, tako se nadgrajuje, eno brez drugega ne gre. Tako da, ja, zakaj pa ne? Vključevanje, če jaz lahko zagovarjam svoje vrednote, brez da mi nekdo reče, da sem zla oziroma da sem zlobna oseba, mislim, da še vedno lahko najdeš pot, to neko to sredino. Tako da jaz mislim, da eno brez drugega ne gre v nobeni državi, ker mnenja so različna in vedno bo tako, se pravi, ali bomo skozi na različnih polih, ali bomo pač sodelovali, a ne, in tako da pač verjamem v to sodelovanje, no, to sem še vedno in vedno bom podpirala. Kaj pa generacijsko, recimo, vidiš to kot tudi problem v Sloveniji, v politiki nasploh, ne,
Se pravi ta nek spopad generacij, ker vemo, ne, najbolj zvesto volilno telo, tisto volilno telo, ki najbolj rado hodi na volitve, so pač upokojenci. Ne. In po drugi strani si sama že večkrat rekla, najnižja pa je volilna udeležba tradicionalno med mladimi. Ne. Vidiš tudi to kot eden izmed političnih problemov pri nas, namreč ta pač odnos stari in mladi. Je to tudi problem v naši politiki ali ne, po tvoje? Ja, je. Mislim, mladi itak ne razmišljajo. Vse veste, kako je. Ko si mlad, sploh ne razmišljaš oziroma ne veš točno, koliko je lahko politika vpeta v tvojo prihodnost oziroma v tvoje življenje. In ja, mladi ne hodijo, pač mogli bi se več aktivirati, sam glih, zato je treba tudi več z njimi delati, pa jih več z njim, mislim, več jih opozarjati. Tudi jaz ne bi, recimo, tudi jaz še nekaj časa nazaj nisem se sploh ukvarjala, mislim, se nisem ukvarjala s toliko s politiko, dokler nisem začela biti zelo kritična, ker sem že po naravi skeptik. Biti kritična do medijev, ki so me prepričevali, ki sem videla, da, to je čisto banalen primer zdaj, da obstaja več spolov. In se pravi, nekaj, kar sem se učila v šoli še ne vem, nekaj let nazaj, da obstajata dva spola, a ne, je danes, se pravi, danes si idiot, če rečeš, da sta samo dva spola za nekatere, a ne, ker so toliko ljudje prepričani. Tako da ti se te trditve, ko nekdo verjame, oziroma če ko večina verjame v neko trditev, še ne pomeni, da ima ta večina prav, oziroma da je to res, a ne. In takrat sem ratala kritična, predvsem kritična, do medijev, pardon, padal mi je nekaj, sam večkaj. Jaz se opravičujem. No in takrat, se pravi, ta kritičnost do medijev oziroma kritika do tistega razmišljanja me je pripravila do tega, da sem začela malo drugače gledati na politiko. In verjamem, da bi marsikdo gledal enako kot jaz, če bi razkril to drugo stran. Zato je toliko pomembno, da mediji obstajajo različni, ne? Da so različna mnenja. Še toliko bolj se mi zdi pol sporno to, da ta neko izvajanje terorja nad drugačnimi slečimi medijimi, sploh nad Novo 24 in demokracijo, ker če ne bi bilo drugače mislečih, ne bi bilo kritičnih mislecev in ne bi bilo različnih mnenj in obvezno je, da imamo tudi drugi glas, obvezno je, da imamo pač tudi neko drugo plat zgodbe. Ja, to se strinja, vsi se morajo slišati, ne samo nekateri, ne? Ampak vendar le, pač, ko že omenjaš pač Novo 24 demokracijo in tako naprej, ali se ti ne zdi, da včasih pa vendar le mogoče tudi ta dva medija sama prispevata k temu izključevanju, ne? Ker mogoče ravno zaradi tega, ker se ne slišta dovolj, pa ima ta občutek, da se njihova stališča ne sliša dovolj, gre ta včasih čez mejo. Ali je to samo občutek tistih, ki pač že a priori ne presegajo na vsebino, ki se tam pojavlja? Mislim, da je to samo občutek tistih, ki se tam ne pojavljajo. Meni se zdi, da so preveč olepšujejo zadeve, se mi zdi, in osrednji medije. Ne? In itak, da se pravi, kritični mediji morajo biti do vlade, a ne, in pač to sta demokracija in Nova 24 in prav je, da je tako, zatega, ker, kakor sem rekla, če ne bi bilo različnih mnenj, pa bi bilo pač veliko enoumja, ki smo mu že zdaj priča, a ne, in mi je zdaj jasno, zakaj je bila prioriteta vlade nadzora RTV-ja, a ne, ker čim upravljaš z mediji, upravljaš z maso ljudi, a ne, kar je pač logično, in se mi zdi, da hvala Bogu, da imamo Novo 24, ker če ne bi bili vsi isti, ne, in vsi bi isto razmišljali. Zdaj danes je recimo Slovenska tiskovna agencija objavila novico, da je v Nemčiji nek prosilec za azil iz Eritreje na poti v šolo zabodel z nožem, pač dve deklici, ne. Policija ga je pridržala, on je osumljen. Zdaj me zanima, ko se ti recimo počutiš, ko ob prebiranju tovrstnih novic? Jaz imam zelo vsako trdno prepričanje o mejah. Verjamemo v meje, če smo že pri migrantih, pa pri legalnih migrantih. Jaz se strinjam, da meje morajo biti, meje morajo obstajati, isto imamo meje, kot zakoni so meje, ki nas varujejo pred tatvinami in isto bi mogli obstajati meje in ograje na meji, da nas varujejo pred ilegalnimi migranti, ker to, kar se dogaja v tujini, pa nasilje ilegalnih migrantov, meni je zelo žal, staršev, recimo, ki morajo puščati svoje otroke ven, oziroma ki jih skrbi, recimo, za svoje otroke, ko grejo ven, vsakič na vsakem koraku, sploh tisti ob mejah, a ne. Lih danes sem poslušala temo dneva, da je doktor Olaj povedal, da se bo to stopnjeval, da ne bo toliko
groza na mejah, kot bo v notranjosti, zaradi tega, ker bo tam tudi večja koncentracija ljudi, ki bo iskali nove priložnosti. Tako da jaz osebno slišim take in drugačne zgodbe, preberem take in drugačne zgodbe, da se ne počutim glih varno, no, hoditi sama po centru Ljubljane, recimo zvečer, tako iskreno. Pa misliš, da pač se da tu poiskati neko, ko bi rekel, nek dialog, neko srednjo pot, ali pač bomo za vedno ostali Slovenci razdeljeni, pač vsak na svojem bregu? Vedno je, mislim, da obstaja neka srednja pot, samo težko je, lahko, težko je pač... Ja. Evo, ta slušalka nam nagaja, ampak slušalka mi skozi nam pada, no. Ja, se gledalci te slišijo, tako da se ti upravičujem. Izvoli, nadaljujem. Seveda obstaja srednja pot. Samo, kolikor sem rekla, ta dialog, ampak težko je govoriti o tem dialogu, če aktualna vlada ni pripravljena vključevati sploh drugih. Pač konstantno govori o vključevanju ostalih in celo o vključevanju migrantov in tistih prosilcev za azil, medtem ko izključuje svoje državljane iz nekega dialoga. Ne. To mi je najbolj kontradiktorno pa najbolj ironično. Pri vsem tem se mi zdi še vsem, da bi lahko najdel neko skupno pot, če bi bili pripravljeni vsi stopiti skupaj. Se mi zdi pa, da bojo mlajše generacije tiste, od katerih bo to odvisno. In se mi zdi to žalostno, recimo, da inštitut 8. marec in vse te nevladne organizacije prenašajo to sovraštvo na druge mlajše generacije, ki recimo nimajo nad s tem, to mi je tako najbolj nekorektno od njih, no? Ker se mi zdi, da tisti mlajši ne bi rabili biti sovražni do Janeza Janše, ne? Recimo, ne? Tako da to medgeneracijsko sodelovanje se mi zdi ključnega pomena, pa te prenos iz generacije v generacijo, ko bo šlo na mlajše, kaj dati mlajšim, ker bojo oni nadaljevali. Tako da se poiskati sredinsko pot. Evo, gledalke, gledalci, to je bila naša posebna gostja, Tanja Brkić Meduza. Verjamem, da se še kdaj vidiva v naši oddaji. Tanja, za danes najlepša hvala za tvoje komentarje. To je bil torej o tem, kako ožge Meduza že 805. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, kaj sploh še ostane desnici. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.